Evo, še tretji del posnamem tele priprave na predavanje, ki ga bom imel jutri v živo, četrtek, 9. julij. Namreč problem feminizma je, da se kot ideologija sistemsko vpne v družbo na zelo ponesrečen način. Pomeni, da učinkuje na strukturo družine, enakost spolov v družini, to Ojdip pobezlja. Se pravi, otroci ne razrešijo Ojdipovega kompleksa, tako kot je treba, zaradi ideologije feminizma in tega pranja možganov s teorijo spola. Dečki na svoj način, sinovi, deklice na svoj način, oba sta zbegana, deklica ne bo oplojevalca najdla ta pravega nikoli. Okus, kdo je pravi moški, ne bo imela, če bo njen oče simbolno sistemsko kastriran, če ne bo imel več denarja, če ne bo znal poskrbeti za družino, če bo nosila hlače v družini mama, bo deklica zbegana na svoj način, deček pa na svoj način, ne? Deklice bojo hotele med kariero, dečki, vsi pobezljani, ne bojo mogli imeti kariere, ker že faksa ne bojo naredili, ker niso ubogljivi, niso vodljivi, so razposajeni, šolane so deklice 10-krat bolj, ne? Kot dekleta, pozneje kot ženske, imajo formalno izobrazbo, sam riniti pa ne znajo, ne morejo, ker njihove genitalije niso rinjajoče. Moški je pa rinjajoč, ampak če ni pravilno razrešil Ojdipovega kompleksa, nima moralne razsodnosti. Denar ima rad, babe ima rad, načelo ugodja vedno zmaga. Tisto, kar je prav, ne loči, ker nima moralnega kompasa ponotranjenega, ravno zaradi tega Ojdipa. In potem se ti predojdipalci ali pa z materinskim nadjazom ukoreninijo v družbo na zelo ponesrečen način in sledi kaj? Razpad sistema, kolaps družbe. Kaos, anarhija. Zato, ker se na vodilne položaje usosijo nepravi moški, patološki narcisi, ki nimajo trohice moralne razsodnosti. In seveda moškinje, ki že v osnovi nimajo moralne razsodnosti, vlečejo napačne poteze. Vse to dela feminizem s to sistemsko kastracijo moških kot očetov, moških kot očetov. Očetje, pol ne more očetovati na dostojen način. Vsi bodoči rodovi so zaznamovani z moralno nerazsodnostjo. In pride do znižanja aritmetične sredine prijetnosti življenja v družbi na račun feminizma. Ne? Količina sreče ali pa prijetnosti življenja v povprečju se zniža celi družbi. Samo zato, ker so ti profeministični nastavki s teorijo spola, enačenje spola, rekel, zažgali to družbo, ne? Jo zaznamovali na zelo ponesrečen način. In potem se sprejemajo razno razni zakoni, no, enakost spolov, zakon o enakih možnostih. Jaz sem sicer tolo knjigo napisal, ne? Zgleda, da treba je v ponatis, sam se mi ne da. Zato, da sem razlagal, moja kampanja 2012 se je imenovala Za pravilno razrešitev Ojdipovega kompleksa in sem se suval te nebuloze leve politične scene. Se je tudi 2015 sem pol to sesul. Moja kampanja se je takrat imenovala Za pravice otrok do očeta in matere. Levičari za pravice otrok do očeta in matere. Ne, ker ne, to, da ima otrok očeta pa mama, to ni politično vprašanje. To je zdravorazumsko vprašanje. Ok, tale prvi spol, pa zadnja knjiga, lani sem jo napisal in sem imel ogromno problemov pri promociji. Če kdo to hoče prebrati, če bo prebral, to se bo fejst matral. Ta je pa o feminizmu. Ne? Ta je pa o feminizmu. Zato, da boste zapopadli gnilobe in te smrtonosne lovke feminizma, da boste točno štekali, zakaj se gre, kje je tukaj konferenca Pekinška leta 95, poročilo Lunaček, ne? Ulrike Lunaček, avstrijska
poslanka evropska, je ustoličila teorijo spola. Ne, vse to sem jaz poskušal elaborirati, zato da bi bila zadeva bolj berljiva, sem vključil neko osmo poglavje, kjer sem tematiziral penis in žensko željo. Zato, da bo, ne vem, bo tudi lajkom tole malo všeč, 100 strani ženskih izpovedi na temo penis in ženska želja. Vse ostalo je pa elaborat, ki bi se moral predavati v vseh družboslovnih fakultetah. Evo, tokle smo v teh treh delih poskušal povedati o malo feminizmu, malo pravem pa nepravem moško, moškem pa o normalnih ženskah pa spodletelih moškinjah. Takala predavanje bi imel tudi po kakšnih lokalnih skupnostih, po knjižnicah, ampak ni variante, da pridem jaz kam drugam kot na YouTube ali pa na Facebook. Na Facebooku, če to objavim, mi bo sledila blokada za en mesec. Zato, ker sem grdo govoril. Jaz sem bil pa zgolj in samo teoretski, diskurziven. Želel sem vas kaj naučiti, zdaj, če mi je to uspelo. Mi je, če ne pa, saj po novem letu boljše bo, ali pa po korona krizi. Čau.